V mesecu požarne varnosti potekajo tudi številne dejavnosti za promocijo preventive in učinkovitega ukrepanja ob izbruhu požarov. V sredo 16. oktobra so nas gasilci povabili v Medvoško knjižnico, kjer so organizirali predavanje na temo požarne varnosti v večstanovanjskih zgradbah. Predavanje je vodil Boštjan Gortnar z prostovoljskega gasilskega društva Preska Medvode, ki je predstavil, kako lahko sami veliko naredimo za požarno varnost in poudaril tudi, kje si gasilci želijo, da bi bili ljudje bolj osveščeni, da bi lahko v primeru intervencije svoje delo opravili čim bolj učinkovito. Gasilci v mesecu oktobru še dodatno delajo na področju osveščanja občanov ter jih poučujejo, kako ukrepati, da do požara ne bo prišlo in kaj storiti, če do ognja kljub temu pride. In ena od preventivnih akcij je tudi vsakoletno oktobrsko predavanje v Medvoški knjižnici. Se pravi, predavanje je bilo predvsem na to temo, kaj lahko sami storimo v svojem okolju, tam, kjer se zadržujemo, kjer bivamo, da do požara ne pride oziroma, če do požara pride, kako ukrepati v takem primeru sami in kako čim bolj poskrbiti za to, da bojo ustrezne reševalne enote čim hitreje in čim bolj varno tudi oni ukrepali na takih dogodkih. V letošnjem letu je nosilna tema požarna varnost v večstanovanjskih zgradbah, kjer je sicer ob splošnih vzrokih za požarno ogroženost pomembnih še nekaj dodatnih dejavnikov. Nekako so te stanovalci oziroma uporabniki teh prostorov mora biti zanašajo na drugega, vse sorte ljudi v takih stanovanjih živi, drug za druga smo odgovorni in lepo je, če drug za druga v takih stanovanjih tudi poskrbimo, da druga ne spravljamo zaradi sebe v nevarnost oziroma, če pride do nevarnosti, da znamo drug drugmu pomagati in se varno umikati na varno. Člani prostovoljnega gasilskega društva iz Preske skrbijo za skoraj tretjino površine občine Medvode, s tem, da tu prebiva več kot polovica občanov, saj je na tem območju tudi večina večstanovanjskih zgradb. Specifika je predvsem tem, da če pride do požara v enemu stanovanju, potem je celotna zgradba ogrožena, vsi stanovalci se morajo umakniti na varno, se pravi, ne vemo, nihče ne ve, koliko stanovalcev je takrat prisotnih v stanovanjih, koga moramo vse evakuirati. Pa seveda, večstanovanjske zgradbe so ponovadi nekje locirane bolj na kupu, več jih je skupaj in tudi že sam prihod do tega stanovanja je včasih otežen, kot sem že na predavanju omenil, dostopne poti, zaparkirane površine za gasilce, skratka, veliko težje je posredovati v takih bolj tesnih, kjer imamo gasilci onemogočen dostop do samega dogodka. Največ težav imajo z vozniki, ki z vozili zaparkirajo poti za intervencijska vozila, pri čemer je Gortnar posebej izpostavil intervencijski prostor pred trgovino Hofer, kjer kljub ogromni parkirni površini vozniki parkirajo skoraj v trgovini. Predvsej težav pa je tudi med bloki v Medvodah, kjer so vozišča zavita in ozka, dodatno oviro za velika intervencijska vozila gasilcev, pa potem predstavljajo še vozila parkirana na pločnikih in zelenicah. Pred dvemi leti sem bil na nekem seminarju v Škofji Loki, tam je to lepo urejen, ljudje so že predvsej osveščeni, praktično ne vidiš avtomobila izven rumene črte parkiranega, gasilci imajo res prost dostop do večine objektov. To bi želeli tudi nekako tlele čim bolj promovirati oziroma čim bolj ljudi osvestiti, da imamo možnost posredovanja oziroma priti do bližine dogodka z našimi avtomobili, gasilskimi avtomobili. Na tokratnem predavanju je izpostavil tudi nekaj najpogostejših vzrokov, zaradi katerih pride do požarov. Pozabljena hrana na štedilniku, okvare in nepravilno delovanje električnih in grelnih naprav, cigaretni ogorki, slabo ali nevzdrževane kurilne naprave, med novejšimi verjetnimi povzročitelji požarov pa so tudi poškodovane baterije električnih skirojev in koles, ki se polnijo brez nadzora. Ko zagori, je potrebno presoditi, če lahko sami pogasimo požar in ukolikor to ni mogoče, poiščemo varno pot za umik na varno in pokličemo 112, kjer jim povemo, kdo kliče, kaj se dogaja in kje, če je kdo poškodovan ali ogrožen in kakšno pomoč potrebujemo. Gasilci tudi v nadaljevanju oktobra skrbijo za preventivo in nov dogodek, na katerega vas vabijo božji to soboto. Ja, 26. oktobra pripravljamo dan odprtih vrat
oziroma predstavljamo gasilsko delo, ker je pač v gasilskem domu v Preski je nekako omejen prostor, smo se letos odločili, da se postavimo v središče Medvod, pred blagovni center, tukaj pred osrednjo tržnico. Nekako bomo prikazali naše delo, kaj vse delamo, od povabil k sodelovanju od najmlajših do najstarejših, da se nam pridružijo, da nam pokažejo oziroma jim pokažemo, kaj znajo, kaj znajo. Bomo prikazali gašenje z ročnimi gasilniki, seveda pa ljudi nekako osveščali, pa nekako tudi, ker se zdaj vede, da nabavljamo novo gasilsko vozilo, iščemo podpornike pri sofinanciranju oziroma zbiramo sredstva za nabavo novega gasilskega vozila v PGD Preske Medvode. Gasilci v mesecu požarne varnosti še enkrat apelirajo na občane, da ravnajo odgovorno, saj je ključno vedeti, da gasilci sicer lahko pomagajo, a preprečevati požare moramo sami.